Ja, res je, tekma je bila v bistvu odlična. Na prvem portižu sem laufal naprej pred skupino in na tem, ker sem dal čovan na veslo, portugalski tekmovalec z veslom zapel moj čovan. Oziroma, bil je nek čuden splet okoliščin, tako da lahko se vsi pritožujemo, ampak mislim, da v tej vojni pač smo zgubili. Jaz sem zadovoljen, ampak žal ni tukaj medalje, tako da gremo v Duisburg pa tam pokažemo na novo. Ja, mogoče, da je za koga to dober, za kakšnega od organizatorjev, ampak mislim, da se tukaj predvsem veliko preme potovče. Prihaja do takšnih situacij, ki je bilo danes, mogoče to za koga dober, ampak sigurno ne za tekmovalce. Konc konca sem, jaz žalostnih sem diskvalificiran, Pimenta je dal pritožbo. Rata veliko enih neprijetnih iskrc, tako da dober sem tekmoval, dober trening, dobra tekma, žal pa diskvalifikacija.